Dobro jutro. Evo, zopet moja pisarna. Danes smo na Hrvaškem. Z mano je Robi. Johana, kje si? Kva delava? Dobro jutro. Kva je delava? Wreck Diver Specialty. Wreck Diver Specialty. Ja, imam fletno špaga, Ja. imam fletna tablica. Dobro. Ja, zaposlikam. Kaj si pa delala s tole tablico? Ja, vidiš, wreck poslikam. Ja, torej Johanca je naredila na tako luštno sliko vreka, evo ga, poka, torej za drugi potop je mogla skicirati vrekec, nevarnosti na vreku, what is the danger on the wreck? Yeah, that there are sharp objects, that Yeah. something can drop on you, that you lose orientation because Yeah. of silt, and yeah, that you don't have enough air. Yeah, and what is the first? You need to found it. Yeah, that's So Johansa found the first wreck immediately, so just swim around 2 minutes outside and we found it. Actually, Johanna found it, so yeah, baby, good one. Jernej Sevonič, ko boš ti rekel. Ok, in zdaj kaj greva na tretji potop? Kaj bo delal na tretjem potopu? On the third dive, what we will do? Why you have this špula? On the third dive, we are going to use this fletno špaga Ja? for penetration, that we find a way in and find a way out. And it's necessary not to pull the špaga. You should make this canal like this. And yeah, that's it. That's it, it's true. Yes. Super, evo, delamo specialnost wreck divinga, ne? In potem je tako, da je to zadnja. Zdaj sezona se šele začenja. Tako da ja, 3-4 potope je treba narediti, v vsakem potopu je ena zanimivost, malo se tudi z navigacijo igrava, tako da predvsem pa, kot smo vedeli, skiciramo vrek, potem se učimo malo špulco igrati in zadnjič, kar še ne ve, bo pa šla tudi v notranjost vreka, seveda z uporabo te špagice. Tako da, kaj ne rečem, skrka, še zadnji dan, triologija, potapljanje, jutro pa spet malo na mraz, ne. Tako da, zima, nič mi ne paše. Evo, če bi se mi rad pridružil na specialnosti wreck divinga, jaz ti povem, definitivno zanimiva, a je pa še nekaj povem. Johana, how much riba is there? Crazy, a lot of fish. Is it a lot of Yeah. ribica? Yeah, really. Evo. A lot of fish. Ribica je bilo veliko, a ne? Tako da, evo, to je to, Jernej prav, moraš biti pod minuto, nisem, vem. Pa še en sončen pozdrav z Krka, danes je 15 stopinj, voda jih ima 10, pa dobre suhe obleke, a te kaj zebe? Ne. Ne, evo, dej, čau, je na una, veš, potaplaška, okej. Ja, to je mi močita, ne?